Pobarval sem prvi pir, potem pa pojedel hren hud. Šunko narezal sem, potice zmanjkalo je. Na travniku sam stojim, nesrečen sem in trpim. Rad bi svetel le samo izdol, to skrivnost, ki teži me najbolj. Kakšno vezo ma zajec z veliko nočjo, od kdaj zajci jajca nesejo. Jaz rad bi unesel rev v ta nori svet. Na veliko noč jajca niso več, kar so bila, vlada nam baterijska reja. Jajca Kinder, jajca omega 3, kam ta svet drvi. Kot putara zdaj stojim, nesrečen sem in trpim. Gospod, daj mi Božne skril, kako je zajec jajce izvalil. Sol Greg, kaj si želel sporočiti s tem novim komadom? Ja, s to skladbo sem želel svetu sporočiti oziroma spominjam našo družbo na to, da je na svetu veliko nesmislo. Vlada nam človeški pohlep, zato dajmo, borimo se proti temu. Kot Ksena, bojeniška princesa. Kakšno vezo ma zajec z veliko nočjo, Gospod, odkdaj zajci jajca nese.